No, skratka, poglejmo si par dejstev o kakovosti življenja na kmetiji pa o duševnem zdravju. Skratka, kje smo, ne? Zdaj, kakovost življenja je poseben konstrukt in pri njemu je prva stvar, ki jo gledamo pri posamezniku, ko njegovo kakovost življenja ocenjujemo njegovo zdravje. Namreč, če se nam zdravje poruši, bo kakovost našega življenja takoj bistveno padla. Zdaj pa zdravje je pa sestavljeno, veste, iz dveh zelo močnih komponent in ena je telesno, ena pa duševno zdravje. Seveda sta povezane, samo mi jih nekako od Descartesa naprej grdo ločujemo in smatramo, da pač duša je, ne vem, nekje, ne, tam delač, ne, mislim, telo z svojimi pritiklinami je pa tukaj pa hodi po zemlji. Pa ni čist tako, ne, namreč naša duševnost je posledica delovanja naših možganov in za te pa vemo, ne, kje so. No? Zdaj, mi se zavedamo pomena telesnega zdravja. Mi recimo razumemo, da aha, če boš pa delal to, boš pa zbolel ali pa se boš poškodoval ali pa recimo, aha, imam težave s srcem, aha, kardiolog bo imel neke pametne rešitve in potem bo mogel neke tablete jemati, pa bo potem šlo. Ne? Mi nekako vemo, ne, v telesnem zdravju si tudi med seboj pogovarjamo in aha, ti si pa te tablete probu, aha, tale kirurg te spet sestavil, ne, pa recimo tale fizioterapeut je v redu, recimo, ne, in si take stvari se med seboj podelimo. No, pri duševnem zdravju je pa problem, namreč, mi se slabo zavedamo pravzaprav pomena duševnega zdravja, veste, mi ga jemljamo kot samo po sebi umevnega, kot da je to nekaj, kar pač je, ne, kar nam pripada, ne, in če se poslabša, aha, potem pa tole že ne more biti res ali pa je nepravično. Skratka, potem zelo slabo poznamo načine krepitve in ohranjanja duševnega zdravja. Mislim, res, pa ne gre za to, ali človek študiran ali ni študiran. Mislim, to je neznanje v družbi nasplošno je zelo, zelo veliko. Skratka, da zaključim optimistično, možnosti za izboljšave je še zelo, zelo veliko. Sploh na področju duševnega zdravja. Zdaj pa kakovost življenja je pa odvisna še od drugih stvari, ne samo od zdravja. Recimo, jaz bom tle nekaj takih stvari naštela, ki jih tudi recimo inštrumenti za oceno kakovosti življenja tudi recimo ocenjujejo. In niso vse odvisne samo od posameznika. Recimo varnost, ne, koliko vi čutite socialno, fizično, finančno varnost v nekem okolju. Ali vas sam, da pogledate iz hiše, že tri evropajo, recimo. Ne? To je tudi od tega odvisna kakova življenja. Potem, kakšne odnose imate, pa kakšno socialno mrežo imate. Namreč, seveda, ne, odnosi, naj bi, pa socialna mreža naj bi nam nudila zaupanje, sočutje, podporo, ne da nam težave dela. Ne? Potem, kakova življenja je odvisna tudi od tega, koliko imamo mi v bistvu šol narejenih. A veste, bolj, ko smo mi v bistvu, pa ne bolj, ko smo izobraženi, bolj bomo živeli, ampak tam recimo, da če mi dosežemo recimo neko srednje šolsko izobrazbo, se nam bo zagotovo godilo bolje, kot če bi ostali pri štirih razredih osnovne šole. In pa seveda tudi, od s kakšnim poklicem se ukvarjamo, kakšno kariero naredimo, za kakšen način preživljanja, oziroma za kakšen način pridobitne dejavnosti se odločimo. Od tega je zelo odvisna kakova življenja. Namreč so dela, ki so izrazito nevarna in so dela in pa vprašanje, če so res toliko plačana, kolikor so nevarna. No, potem je naša kakova življenja odvisna tudi od okolja, v katerem živimo. Ne, recimo lahko živimo ob najbolj prometni cesti v državi, pa imamo sicer lahko krasen razgled, ampak, a veste, tista cesta nam bo zelo na robe hodila. In pa seveda odvisno je tudi, kako preživljamo prosti čas. Pa verjetno bi našli še kaj, a veste, kaj bi lahko recimo kakovo življenja naredili, ampak glede na to, da sem jaz zdravnica, a veste, jaz pač govorim bolj o zdravju kot takem pa varovanju zdravja, s tem, da se absolutno zavedam še vseh ostalih dejavnikov, na katere pa človek nima vpliva. In če na nekaj nimamo vpliva, potem se velja te zadevi izogant. Če se pa i tudi izogant ne moramo, potem se pa veliko bolj splača zaradi te stvari ne sekirati, ker s tem si bomo dodatno uničevali kakovo življenja. No,
Zdaj si pa pogledamo pojem duševnega zdravja. Lejte, duševno zdravje je definirano. To je pač definicija, veste. Da imamo dober odnos do sebe, da imamo dober odnos z drugimi, da se uspešno spoprijemamo z izzivi v vsakdanjem življenju, da smo, recimo, uspešni. Mislim, to ne pomeni, da nam gre vedno, a veste, vedno fenomenalno dober. No? Potem, če se pa iz tega lepga, ne, kvadratka na vaši levi počasi premikamo proti desni, pa najprej naletimo na en kvadratek z naslovom težave z duševnim zdravjem. Aha, težave s poprijemanju problemi, malo samo podobe so težave, malo škodljivo pijemo, imamo malo težave s spanjem, korona kriza na zdaj mrcvar, pa še kdo se znajde, a veste, pa sosed je neki sitn, pa avto moram zamenjati, skratka, a veste, veliko stvari se dogaja, ne, in to se nam dogaja, skratka, dejansko se mi, ne, recimo v polju zdravja premikamo nekje, da smo duševno zdravi in da imamo posamezne težave. Se pravi, mi se nekako gibljamo tlele vmes. Ne? In seveda, fajn je, da smo čim dlje, a veste, od na levo stran, ja, pa ne mislim politično, v smislu tega zdravja tlele gledamo. Ne? Se pravi, da smo čim večkrat zadovoljni, uspešni in se dobro spoprijemamo, pa da imamo čim manj težav. Kajti, večkrat, ko se bomo znašli na tem svetlo-sivem kvadratku, večja je verjetnost, da bomo zdrknili čez. Zdrknili čez pa pomeni, da bomo razvili duševne motne. In duševne motne Svetovna zdravstvena organizacija deli na dve skupine. In sicer deli jih na blažje duševne motne in na hujše duševne motne. In če pogledamo najprej blažje duševne motnje, recimo, motnje povezane s stresom, recimo, anksiozne motnje, depresija. Potem pa imamo hude duševne motnje, kamor pa spadajo vse tiste motnje, ki motijo stik z resničnostjo, ali pa človek v bistvu si škoduje pa zanika, da ima težave. Se pravi, sem spadajo psihoze, schizofrenija, potem spadajo sem, naprimer, demenca, s katero se naše prebivalstvo zdaj le sooča, ker se staramo, potem tukaj so bolezni zasvojenosti in pa osebnostne motnje. Te vse spadajo med hude duševne motnje. Zakaj? Zaradi tega, ker človeka zelo ovirajo v vsakdanjem življenju in ga tudi lahko pri delu onemogočajo in ga lahko pripeljajo tudi do prezgodnje smrti. Namreč nezdravljena, recimo, schizofrenija, bipolarna motna, odvisnost, pripeljajo do 20 let krajšega življenja. No, zakaj so pa te motnje blažje? Blažje so zaradi tega, ker človek ni popolnoma onesposobljen, ko jih ima, ampak je pa manj uspešen v svojem življenju. Zdaj, te motnje ga bodo motle. Motle v njegovem, v kakovosti življenja. Motle bodo njegova uspešnost. Ta človek bo dosegel v življenju manj, kot bi lahko, če te motnje ne bi imel. No? Zdaj pa poglejmo, s čim se vsi srečujemo. Se pravi, kaj je tisto, kar nas pripelje od dobrega duševnega zdravja v posamezne težave v duševnem zdravju. Seveda stres. Ne? O stresu danes že vrabci čivkajo. Ne? Namreč gre za nek zunanji dogodek, ki začasno poruši naše ravnovesje. In mi se odzovamo z bojem, begom, zamrznitvijo in to je popolnoma normalen odziv na nenormalne okoliščine. In stres v samem pomenu besede, se pravi stresni odziv, ni duševna motnja v pravem pomenu besede. To je v bistvu težava v duševnem zdravju. Ampak pripelje pa lahko do težav, kadar smo slabo pripravljeni, je stresov preveč ali pa se odzivamo na napačen način. Se pravi, recimo, ne, če bomo mi, naprimer, po vsakem, ko nas neki spravi ob živce, zavil na pivo, bo najprej trpela naša denarnica. Potem bo trpel naš zunani vides, ker se bomo zredili, kajti alkohol redi. In tretja stvar, ki bo trpela, bo pa v bistvu iz zlorabe alkohola v bistvu nastala zasvojenost, ki je pa pravzaprav, ne, zelo, zelo hud nacionalni problem v Sloveniji. No, potem to je seveda slabo prenašanje stresa, ampak oprostite, obstaja tudi predobro prenašanje stresa. Namreč past tega, da je nekdo res odporen na stres in res fenomenalno vodi
svoje življenje in je uspešen tako, a veste, da se mu vsi čudijo. Ja, tak človek izjemno dober prenaša stres in lahko izgori. Tudi izgorelega kmeta sem že imela med svojimi pacienti. In sicer človek je bil razpet med službo, ki jo je še upravljal, med otroke, za katere je bilo treba skrbeti, za družino je bilo treba, ne, se pravi, zaslužiti in še hišo je gradil. In potem, ne, seveda je še pravzaprav oče umrl, ki mu je pri kmetiji največ pomagal. Tako da v resnici, a veste, nihče ni varen, ne, to ne pomeni, da izgorevajo samo, a veste, lepo oblečeni gospodje, ki se ukvarjajo s številkami. Ravno nasprotno, nihče ni varen in najbolj je ogrožen tisti, ki stres izjemno dobro prenaša. Potem druga past predobrega prenašanja stresa, se pravi, da smo ne, trd bodi neustrašen mož jeklen, pa je, da postanemo brezčutni. Namreč ne razumemo, da nekdo pa ne obvladuje stresa tako dobro, kot mi. In potem ne, si mislimo, pa kaj s tem človekom, a bo že enkrat odrastu, pa se to je prava mimoza, ne? Moral bi pa, ne, pa pričakujemo, pa ne vem kaj še vse. Skratka, brezčutnost nam bo pa dejansko, ne glede na to, da strese dobro prenašamo, pa seveda naredila težave v odnosih, težave v odnosih so pa nepotrebni stresi. No, prej sem že omenila duševne motne. Zakaj se moramo o duševnih motnah pogovarjati? Poglejte, duševne motne so pogoste. Ljudje samo zelo dobro skrivajo. Namreč vsaka četrta družina ima člana, ki ima težave v duševnem zdravju. Potem, polovica vseh duševnih težav, oziroma motenj, se pojavi do 14. leta. Dve tretjine do 24. leta. Ja, tako je. In pa duševne motne so dokaj enakomerno zastopane pri vseh ljudeh, ne glede na raso, starost, vero, državo, poklic, skratka. Mi imamo neke pač duševne motne, ki so, a veste, v človeški družbi in se ne razlikuje njihova pogostost tako zelo. Razlikuje se pa, kako se kažejo, ker to je pa velikrat odvisno od kulture. No, in pa seveda imamo neke nacionalne posebnosti. Recimo Slovenija izstopa po obolevnosti zaradi alkohola. Se pravi, mi imamo zelo, zelo visoko obolevnost in umrljivost povezano z pretirano rabo alkohola. No, in pa seveda izstopamo po samomorilnem vedenju. Kar se samomorilnega vedenja tiče, smo se malo poboljšali v zadnjih 20 letih, ampak mi si želimo še boljših rezultatov. No, in kot sami vidite, ne, obolevnost zaradi alkohola pa samomorilno vedenje niso direktno duševna motnja, so pa lahko posledica, ne, duševnih motenj. Namreč človek lahko tudi zaradi depresije ali pa recimo treme, ki jo ima, zapade v alkohol in potem seveda si nabere še alkohol, odvisnost od alkohola, potem pa ima duševno motnjo. Potem za samomorilno vedenje pa tudi vemo, da je pogosto povezano z duševnimi motnami, ki pa so neprepoznane in nezdravljene. No, zdaj se pa poglejmo še dejavnike tveganja, ja, za duševno zdravje. In sicer jih hočem vam prikazati ne tako suhoparno, čez dejavniki tveganja za duševno zdravje, ampak jih bom prikazala skozi posebnosti življenja na podeželju in preživljanjem s kmetovanjem. Prva stvar, ki si jo morate zapomniti, veste, delo na kmetiji je samotno. Vi ste sami. Dobro, imate družinske člane okrog sebe, ampak o tem v naslednji točki, ampak dejansko ste v bistvu sami. Kaj pa to pomeni? Lejte, to pomeni, da, veste, vaša socialna mreža je bistveno slabša, kot če bi hodili v službo. Namreč mi največ ljudi srečamo v času svojega poklicnega, dobro, šolskega in potem poklicnega udejstvovanja. In seveda, če se mi zavedamo, da je to delo samotno in da mi v resnici socialno mrežo rabimo, moramo seveda socialne stike posebej krepiti in zato jaz zelo podpiram takšne projekte in takšna druženja, kot so tole. Namreč vi tukaj krepite socialno mrežo,
ki jo pa nujno rabite, ker imate zelo samoten poklic. No, zdaj te pa rekli, ja pa sej fajn biti sam, ne? Imam svoj mir, pa nisem razočaran. Ja, ampak zelo veliko je negativnih posledic. Namreč mi se zanašamo potem izključno samo na družinske vezi, nismo v stiku z informacijami, ne napredujemo in ostajamo zaprti v svoj krog. A veste, in preslej nas ta hitrost napredka življenja v bistvu povozi in ostanemo, a veste, ne, na ravni dinozavrov. Skratka, mi moramo biti v stiku z ljudmi in z novostmi. No? Potem, seveda, delo na kmetiji je družinsko podjetje z vsemi plusi in minusi. V moji ambulanti se tre družinskih podjetnikov in družinskih članov. Namreč, zakaj? Zaradi tega, ker veste, vi nimate kam pobegant. Če se v službi nekaj zgodi, imaš doma iste ljudi na večerji, kot si jih imel prej na sestanku. In v isti zgodbi si, ne moreš nikamor, v bistvu skrici, v bistvu na eni strani si lahko zaščitena, veste, kot kočevski medved, ker pač veš, da bo ne, nekdo poskrbel zate in se recimo zaradi tega tudi ne razviješ, kot bi se lahko, ker se zanašaš ves čas na nekoga, ali po drugi strani imaš občutek, da si zavezan temu, kar so ti predali tvoji starši, tvoji stari starši in celo lahko svoje aspiracije žrtvuješ, zato ker pač smatraš, da je tvoja dolžnost nadaljevati družinsko tradicijo, ali pa se recimo čutiš ujet v te zgodbi in seveda si tudi nesrečen zaradi tega, ker si ujet v zgodbi. No, potem na kmetiji je zelo težko včasih ločiti, kdaj se delo konča in kdaj se začne prosti čas. Ne? Ali prosti čas pri delu na kmetiji je verjetno označeno, da poglej ga lenuha. Ja? A v resnici, a veste, je zelo, zelo pametno si vzeti prosti čas. In recimo moji pacijenti, ki okrevajo po anksioznih motnjah, depresijah in ne vem čemu še vse, ne, jih jaz v bistvu skušam nagovoriti, da bi hodil, a veste, namreč hoja je hrana za možgane. Ne? In potem mi ljudje, ki so kmetje ali pa živijo na vasi, rečejo, kaj bodo pa v meni ljudje mislili, da takole jaz to krok španciram, ne? A da nimam nič pametnega za počet. Ne? In potem se mi izgubljajo po hostah, a veste, da jih ja ne bi kdo srečal. Ja. In potem si iščejo razloge, zakaj morajo iti v hosto vsak dan, seveda, ne? Ali pa že kam vsak dan. Ker je enostavno in neroden reči, ja, veste, ona moja psihiatrinja mi je rekla, da mora hoditi, ki je to dober, ne? A ne bi šel mogoče z mano, veš, te bi mogoče tudi koristili kakšno kilo dol vršta, ne? Če bi se malo sprehajal. A veste, ne pride do tega. No, in pa še ena stvar, ki je značilna za podeželje, pa ne samo za slovensko podeželje. S tem se srečujejo pravzaprav vsi, ki skušajo ponuditi pomoč ljudem, ki živijo na podeželju in se preživljajo s kmetijstvom. Namreč, ljudje s podeželja so vajeni svoje težave rešiti sami in smatrajo, da je iskanje pomoči znak šibkosti, zlasti moški. In pogovor o težavah, lepo vas prosim, kaj bo pa pogovor rešil. Ja, in potem sem jaz prisilila skoraj dobesedno enega gospoda tik pred penzionom, ker se mu je nekaj hudega v službi zgodil, ne, da je mogel hoditi k psihoterapevtki, ki je bila premen na praksi. A veste, tako to meni, da ni bilo treba plačati. Ampak sta se pogovarjala. Gospod je pa hodil v službo, pa še doma imel eno luškano majhno kmetijo. In, no, in je pač hodil, ne, ker se je pač v Bogu. Ne. No, in potem je povedal, ja, sej, veste, pogovor pa pomaga. Le, kdo bi si mislil, a ne? In sej, ka, no, kaj ste pa pogruntov? Kaj ste? Dajte mi malo povedati, do česa ste se prekopali. Ja, in je rekel, ja, v bistvu, da koliko se je on pravzaprav preveč obremenjeval, to je povedal. Druga stvar je rekel, da si je skozi učitev, kaj si prvoš, da ima dva konja doma. Ja, ker jih v bistvu ne rab, a veste? Sej, v bistvu on ne rab tistih dveh konjev, ampak on ima pa tokrat konje že cel življenje, ne? In si je v bistvu prav učital, da si je prvošil med dva konja. In zdaj je ugotovil, da pravzaprav si mora prvošati, tudi kakšno stvar. Pa tudi če je tu koniček, bo pač koniček in njemu je pač
namesto da bi imel kakšno drugo sprostitev, je dejansko njemu sprostitev to, da se gre malo pomenc konji, a veste, pa malo poskrbeti za nje, ker je to za njega sprostitev. Okay. No, skratka, zdaj pa gremo še malo naprej, še malo bolj temačnih stvari. Veste, duševne motnje so stigmatizirane in ljudje jih izjemno dobro skrivajo, zaradi tega, ker se bojijo, kaj bodo drugi rekli. Namreč, velikrat se za duševne motnje smatra, joj, kaj bodo pa drugi rekli, ali pa joj, sramoto nam delaš. Hodeš k psihiatru, hodeš k psihologu, bil si v bolanci, joj, ne. Zdaj bo pa cela družina označena, pa se ne bo mogla tvoja sestra poročiti, ker imamo tole doma, ne. No, in seveda skrit duševnih motenj, pa seveda ni tako lahko, čeprav, veste, ljudje so fenomenalni. Mislim, enkrat mi je en človek rekel, da pravzaprav, ma kakšni Oskarje, ne, ljudje, ki skrivajo svoje duševne težave, bi mogli Oskarja dobiti, ker tako dobro to spelejo. No, vendar pašte, v okolju, kjer drug druzga vsi poznamo, je izjemno težko karkoli skrit. Tudi, če se zaprejo vrata, veste, hitro se kaj sliš, ne moreš v resnici skrit. In to, če ti misliš, da si skril, si dal samo ljudem vedeti, da se o tem ne želiš pogovarjati. Ne pa, da pravzaprav ne vejo za tvoje težave. No, potem so tudi, recimo, določena problematična stališča se pojavljajo, recimo. Ne? Oseba, ki pije je alkohol je veseljak, tiska gre pa na zdravljanje, pa potem abstinira, taj pa alkoholik. Prav, taj pa slab. Ne? No, potem velikrat, recimo, ne vemo, kaj bi sploh rekli, recimo. Tukaj sem dala primer, recimo, da je nekdo umre zaradi samomora, pa se pa okolje umakne, ker ne ve, kaj bi žalujočim rekel. In potem sploh ne vejo, kako bi se odzvali. In seveda taka družina potem ostane popolnoma sama. Se pravi, ne da bi, ne bi kdo hotel izreč podpore, ampak enostavno ne vejo, kaj bi rekel, pa rajši ne rečejo nič. A v resnici v bistvu so ljudje osamljeni potem in nerazumljeni. No, in pa seveda še zadnja stvar, ki je tako lepa, veste. V majhnih okoljih mi za več generacij vemo, kaj vse se je v določenih družinah dogajalo. Mi vemo vse grehe dedkov in babic in stricev in tet in mam in očetov in otrok, skratka, a veste, ne rabite imeti redovalnico, ne. Učiteljica ve, mama ve, kaj je bilo narobe, še preden otrok pride iz šole. To je, v malih okoljih je to pravzaprav neki, s čimer je pravzaprav treba živeti in je včasih zelo obremenjujoče. Čeprav po drugi strani pa omogoča tudi varnost, če znamo s tem dobro rokovati. Poglejmo, kaj lahko zboljšamo. Torej, mi vedno lahko zboljšamo veščine za krepitev in ohranjanje duševnega zdravja. S tem, da recimo, in potem seveda, skrbimo za to svoje duševno zdravje. Potem, kadar se pa težave pojavijo oziroma že nastajajo motnje, takrat pa to motnjo prepoznamo in iščemo tudi pomoč. In pa, pašte, ne, že prej je moj predhodnik omenil samomor. Mi je bilo všeč, da mi ni treba meni ta prvi. Namreč, vi morate vedeti, da obstajajo trije poklici, ki so najbolj nevarni oziroma ogroženi, kar se samomora tiče. In to so zdravstveni delavci, veterinarji, pa kmetje. Zakaj? Če se mi odločimo, da bomo si vzeli življenje, vemo, kako se to naredi in smo pri tem lahko izjemno učinkoviti v našo škodo. Namreč laiki ne obvladajo tega. Ne vejo, kako se vzame življenje. Ja? No, zdaj pa kako bi to naredili? Že prej sem omenila kakovostno druženje in pridobivanje novih informacij, ki jih uporabim. Recimo, predhodnik me je prav navdušil, kako vas je skušal pripraviti do tega, da bi informacije, ki ste jih dobili, tudi direktno uporabili kot novoletno za obljubo. Potem pomembno je, da sprotno rešujemo težave in obvladujemo strese na konstruktiven način. Se pravi, ne, da si delam nove strese ali pa vse pod preprogo pometam, ampak da sproti pač rihtam stvari. Potem pašte, skrbte za harmonične odnose in če so odnosi strupeni, jih probate omejiti. Ali fizično, tako da pač ima vsak svoj vhod, ali pa
Pač tako, da pač ne glede na to, kaj bo ta človek rekel, vi se odločite, da se pač ali ne boste sekirali, ali pa se postavite v pozicijo, da se z vami ni mogoče skregati, če se vi nočete. No, in pa seveda, da v primeru zdravstvenih težav poiščete pomoč. Takole, s tem sem jaz zaključila, pa upam, da nisem bila predolga. Hvala lepa za povabilo.